Ekipe so že prej odigrale za prvih 8, to pa je bilo nadaljevanje programa, tako da so igrali Final Four in te ekipe, ki so danes se zbrale tukaj, bo nadaljevale, se pravi se borijo za pokale in medalje. Se pravi, danes bo odločeno, kdo bo tretji v tej ligi, drugi in prvi. Kateri dve ekipi pa se bosta potegovali za prvo mesto? Za prvo mesto pa bodo igrali ekipi KK Adeko ter ekipa Rams, obe dve iz Maribora. So pa kaj te ekipe, ki se potegujejo za prvo, drugo, tretje in četrto mesto, izenačene, so vsi konkurenca v tej smeri, da so nekje na istem ali so razlike? Po rednem delu je ekipa, ki danes nastopa za tretje mesto, je bila po prvem delu na prvem mestu. Zdaj se borijo za tretje mesto, ekipa, ki je bila po rednem delu na četrtem mestu, pa igra v finalu. Tako da mislim, da to pove vse.